Torej, električna potencialna energija. Spet se spomnimo gravitacije. Mi lahko kakšen s prostimi besedami pove, kako je, rečemo, opredeljena potencialna energija tegale koščka, krede, tlele, rečemo. Lahko kakšen oblikuje definicijo ali pa dogovor, kaj je potencialna energija tega telesa. Kar naprej. Aha, torej kolega pravi masa, gravitacijski pospešek in višina. Torej, v ušesu imamo tisto formulo MGH, ne? Ja. Ampak, dobro, ne smemo biti ujetniki formule. Zdaj pa tako, ne? Tale naša stavba je tudi podkletena, ne? Zdaj, katero višino bomo vzeli? Aha, čudovito. Torej, sami si določimo. Lahko vzamemo tla, lahko vzamemo strop, karkoli že. Ne? To se pravi, potencialna energija v gravitacijskem polju je stvar, bi rekel, dogovora. Dogovora o tem, kje bo naše izhodišče. Je tako? To se pravi, očitno bomo tudi za električno potencialno energijo se morali dogovoriti za neko izhodišče. A ima morda kakšen predlog izhodišča? Ne čakajte nič voltov. Kolikšen pa je potencial Zemlje? Prosim? Ja, to je spet dogovor, ne? To je dogovor, ne? Bomo tudi do Zemlje prišli, tudi do potenciala Zemlje in še marsičesa, ne? Govorili bomo o ponikalni, ozemljitveni upornosti, torej to je tema, ki nas še čaka. A veste, mi ne moramo reči Zemlja, ker naša definicija mora veljati tudi za Luno. Torej, naša definicija ali pa dogovor, kaj bo naše potencialno izhodišče, mora biti dosti univerzalno. To so naboji. Teh izvorov je zelo veliko. Prosim? No, sej, pravzaprav praznega prostora je kar veliko, ne? Ja, ampak zdaj, se vidite, tukaj so pa, se ste videli, ne, za delo dobimo, ne, v izrazu dobimo točko, točke, točki, dve. Torej, mi si moramo zbrati neko lokacijo, neko mesto, ki bo dosti, bi rekel, dišalo po univerzalnosti, no? Da ne bo vezano na tale naš planet, da ne bo, a ne? No, bom pa še takole vprašal. Kolega je rekel, da je to MGH, ne? To se pravi potencialna energija. Ampak ta potencialna energija je, kaj pa vem, toliko pa toliko džulov. Kaj zdaj to pomeni? Ti džuli so pravzaprav kaj? To so potencialno možna pridobljena kinetična energija, če jaz tole prepustim delovanju gravitacijske sile, ne? Če jaz to kredo spustim, ne, bo tistih 5-3 džule pridobilo to telo kinetične energije do mesta izhodišča. Je tako? Je to. To se pravi, potencialna energija je možna pridobljena kinetična energija, če zadevo prepustimo delovanju te sile. A vam bo zdaj to kaj pomagalo pri izbiri izhodišča električne potencialne energije? Pa vzemimo dva naboja. Tega držimo, oba sta rečemo plus, se odbijata, ne? Tega držimo, tega pa spustimo. Kam bo šel? V desno, ne? Se bo oddaljeval. No, to gibanje bo pospešeno in tako naprej, ampak daleč stran bo pridobil neko kinetično energijo. Kje je daleč stran? Ja, načeloma v neskončnosti. To se pravi, a bi lahko mi vzeli neskončnost kot
izhodišče mesto. To se pravi, da bi rekli, nek naboj ima na tem mestu potencialno energijo, ki je številsko enaka delu teh električnih sil pri odrivanju tega naboja do neskončnosti. Ne? In tako se tudi dogovorimo in rečemo, potencialna energija nekega naboja, ne? To se pravi, električna potencialna energija naboja, tistega dq, ne? Naboja delta q v točki, rečemo T1, je enaka delu, ki bi ga električne sile opravile pri premiku tega naboja od T1 do neskončnosti. Jaz bom to označil T neskončno. Zdaj, mi ne izbiramo Zemlje, mi ne izbiramo neke konkretne točke, nekega konkretnega mesta, ampak rečemo, naj bo to v neskončnosti. No, to se pravi, bo ta potencialna energija zdaj enaka delu električnih sil od točke T1 do neskončnosti. To je pa enako tudi naboj krat integral od te točke do neskončnosti po katerikoli poti, če se oziramo na tisti desni izraz. Je tako? No, seveda, to je pa dalje, če opazujemo desni zapis na skrajni tabli, to pa je enako tudi naboj z 4pi epsilon nič, integral po vseh nabojih. Zdaj pa bodimo pozorni. Če je R1 oddaljenost splošnega naboja do točke T1, je R2 oddaljenost zdaj splošnega naboja do neskončnosti. In zdaj ta razdalja je pa neskončna. To se pravi, imamo takole 1 z R1 minus 1 z R neskončno, kar je pa nič, dq T črtica. To pa je enako tudi naboj z 4pi epsilon nič, integracija po vseh nabojih, ki polje povzročajo, splošnega naboja na T črtica deljeno z R1. Takole. Torej, nismo drugega počeli, kot uporabljali smo splošno izpeljane relacije in upoštevali, da je druga točka nekje daleč stran, tam, kjer smo se dogovorili, da bo naše izhodišče mesto za izražanje električne potencialne energije.